Jezus Marija. Kaj sem naredil? Dobro jutro, gospod Župnik. Ivek tu. Neka groznika se naredila. Na pajka sem stopil. Ne vem, kaj naj naredim. Ojej, kdaj se ti je ta nevšečnost pripetila? Ni še bilo povode, zato se gledim, da bom imel cel dan srečo. Bog se usmili, mati Božja. Najbolje, da čim prej opravi sveto spoved. Mislim, da ti sedaj lahko pomaga le še Bog. Ja, že pridem. Sem že na poti. Na svidenje. Thank you.